Agritech sejem in Golica TV v živo iz Celja. Kot obljubljeno, spet se vam javljam iz Agritech sejma, tukaj le v Celju, tokrat iz razstavnega prostora, drugo nadstropje L1, da boste vedeli, kje nas boste našli oziroma kje boste našli oljarno Kolarič. In v moji družbi že gospod Miran Kolarič, manjše družinsko podjetje iz osrčja Slovenskih goric v Domžalah. Tako je. Prihajamo iz občine Jurovski dol. Smo sicer na meji občina Jurovski dol, Sveta Ana, iz osrčja Slovenskih goric. Smo manjšo podjetje, ukvarjamo se z oljarstvom že 25 let. In v tem času smo razvili kar nekaj lastnih produktov, katere imamo tudi na stojnici in mislim, da so naši produkti zelo kvalitetni in pričakujemo kupce. Ja, kupci bodo zagotovo, torej najdete jih, kot smo že omenili, v razstavnem prostoru oziroma v hali L1, v drugem nadstropju. Ne bo vas težko najti, to vsekakor. Imajo pa res izjemne produkte, izjemne proizvode. Ne povemo, da vaši proizvodi so bili tudi večkrat nagrajeni. S čim se lahko pohvalite? Ja, že kar nekaj let redno sodelujemo na Dobrota slovenskih kmetij in tam smo prejeli že skoraj da 100 priznanj, med temi je kar prevladujajo zlata priznanja, med njimi so tudi srebrna in bronasta. Sodelujemo tudi na ocenjevanju olj v sosednji Hrvaški, tudi tam smo že dobili priznanja in v Avstriji na ocenjevanju Alpe Adria, kjer smo tudi letos prejeli priznanja. Iskrene čestitke, tukaj gre res za velike, velike dosežke in ta izredna kvalitetna olja z zlatom nagrajena boste lahko kupili in preizkusili tudi sami. Ali na sejmu ali pa v vaših poslovalnicah, v vaši trgovini, na vaši kmetiji, kje vas zdaj najlažje najdejo? Morda še to predne greva na predstavitev izdelkov. Ja, naše proizvode se da dobiti praktično po vsej Sloveniji. Sodelujemo z nekaj trgovskimi družbami. Vsako soboto smo tudi v Ljubljani na glavni tržnici, v pokritem delu tržnice, pa tudi v zunaj. Udeležujemo se raznih sejmov, raznih prireditev, tudi po vsej Sloveniji in tudi v tujini. Naše proizvode se lahko dobi doma na domu, pa pošiljamo tudi po pošti. Odlično, imate pa tudi kontaktne telefonske številke izpisane v spodnjem delu vašega ekrana, tako da lepo iščite list papirja, eno pisalo in si zapišite, kaj ti izdelke, ki jih boste zdaj ogledali in spoznali na kratko, lahko torej tudi naročite in dostavimo vam jih na dom. Tukaj vidim, da prevladuje bučno olje. Je to tudi tisti proizvod, po katerem ste najbolj poznani? Vsekakor. Najbolj poznani smo prav po klasičnem bučnem olju, 100% domačem bučnem olju. Potem razvili smo tudi, zdaj že drugo leto imamo na tržišču tudi bučno olje z slovenskim česnom, bučno olje z ptujskim lukom in bučno olje z čilijem. Delamo tudi hladno stiskano bučno olje in tudi ostala hladno stiskana olja, kot so ričkovo, konopljino, orehovo, laneno, lešnikovo, mandljevo, črna kumina. In tudi večina od teh olj so bila nagrajena tudi na Dobrotah slovenskih kmetij in tudi v Avstriji na Alpe Adria. Po čem bi rekli, da ste drugačni oziroma da se razlikujete od drugih podjetij? Vaša bučna olja, sva že omenila, so bila večkrat že nagrajena z zlatom, bronom, srebrom, z vsemi možnimi nagradami, ne samo v Sloveniji, tudi čez meje. Po čem ste še drugačni, po čem ste boljši? Po čem smo boljši? Naša vizija podjetja je to, da kupcu želimo ponuditi najboljše, kar nudi narava, da iz teh semen stisnemo najboljše, kar se da, da strmimo, da imamo surovino, koliko se le da slovensko iz lokalnega področja in da pač delamo z srcem in dušo in z nekim občutkom,
da so izdelki res kvalitetni. Ja, kvaliteto zagotovo ne smete dvomiti in še enkrat izdelke lahko tudi naročite in dostavijo vam jih na dom. Vsekakor pa vas vabimo na Agrotech sejem tukaj le v Celje. Vsak dan smo z vami od 9. do 18. ure, vse tja do nedelje. Še eno vprašanje, katero olje bi svetovali morda vsem tistim gledalcem, ki imajo težave z povišanim krvnim tlakom, holesterolom in podobno, ki bi želeli morda narediti kaj več za svoje zdravje? Ja, to so pa predvsem ta hladno stiskana olja. Naprimer, ričkovo olje je zelo primerno za kakšne želočne težave, črevesne težave, orehovo hladno stiskano za prebavo, tudi za uravnavanje holesterola. Vidim, da imate tudi konopljino olje. Konoplja je sploh znana kot rastlina tisočerih zmožnosti in bom rekla, ima en kup blagodejnih učinkov in rezultatov na zdravju. Ja, od kupcev samih imamo kar dobre, pozitivne odzive, da se z temi hladnostiskanimi olji kar porihtajo razne prebavne motnje in tudi zvišan krvni pritisk. Pa praktično črna kumina pa je tudi, kot pravijo, da je za vse, zdravi vse. Od žele stoji eno bolezen stran. Torej, vsekakor pa ste najbolj znani po bučnim olju. Je to tisto olje, ki, bom rekla, tudi na sejmu pritegne največ zanimanja? Ja, največ zanimanja. Dejansko pritegne bučno olje in zelo veliko zanimanja je tudi za namaz. To je namaz iz bučnih semen, za katerega smo dobili tudi že kipec kakovosti na dobrota slovenskih kmetij. To pomeni, da so 3 leta zaporedoma je zlato priznanje. To potem imamo tudi kot novo, imamo tudi bučni namaz z čilijem. In kot nova ponudba na naši stojnici pa so salame, domače goveje salame z bučnimi semeni in brez bučnih semen. Odlično, jaz bom to vsekakor poskusila. Tudi vi ste torej vabljeni na Agrotech sejem tukaj le v Celje. Ali pa kjerkoli druge boste videli olja ali izdelke oljarne Kolarič, takole, da boste videli, kako prepoznati, kako izgledajo. Ja, zdaj vsekakor se zagotovo odločite, ne bom rekla, za majhno družinsko podjetje z 25-letno tradicijo. Dajmo podpirati slovensko, dajmo podpirati lokalno, ne, pridne slovenske roke. In naravno, domače in tisto, kar pozitivno vpliva na naše zdravje. Boste za zaključek takole še sami morda povabili gledalce Gorice TV, da vas pridejo obiskati? Ja, vse obiskovalce sejma bi povabil, da se zglasijo na drugem nadstropju hala L1 in se ustavijo pri naši stojnici, tu lahko degustirate vse naše izdelke in se odločite za kakšen nakup. Hvala, takole. Ja, jaz vračam besedo nazaj v studio, grem pa zdaj poskusiti salame. Agritech sejem in Golica TV v živo iz Celja.